Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o obilju. Izobilje, denar, prepuščanje tokov. Naj vam povem svojo zgodbo, kako in zakaj je tale knjiga postala, poglejte, zdelana je tako, da je to noro. Moč pozitivnega mišljenja. Moja zgodba. Ko sem bila stara 22 let, sem pustila službo. In predvsem nisem imela pojma, kaj bom delala. Takrat imela sem redno službo, ampak samo to sem vedela, da enostavno tega ne morem več delati. Ne morem hoditi vsak dan v službo, biti tam 8 ur v kolektivu, kjer se nisem dobro počutila, kjer me je želodec bolel od ponedeljka do petka in enostavno sem vedela, da moram zaključiti. Da enostavno moram nekaj poiskati za sebe, v čemer bom uživala. In prav tista moja informacija je bila, zdaj bom pa pustila službo, zdaj bom pa poiskala nekaj, v čemer bom uživala. No in zdaj poglejte, če je že vnaprej dam informacijo o stvarstvu in rečem, ja, ni služb, bolj da se varnosti držim, bom obtičala tam, zato ker spošiljam v vesolje, ni služb in seveda zame ne bo službe. Moja mantra je bila drugačna. Moja mantra je bila, poiskala si bom nekaj, v čemer bom uživala. No, in ne morete verjeti, jaz še vedno uživam v tem, kar delam. A ni to nekaj neverjetnega? No, ampak ni pa šlo samo navzgor, pa samo niso se v mojem življenju samo cedila v medije, mleko in nobenih težav. Ampak sem imela presneto šolo glede tega, da zaupaš. No, in po prvem vzponu je sledil padec. In to prekete v enem letu, odkar sem službo pustila. Dejansko po dobre pol leta, odkar sem službo pustila, sem razmišljala, da ni bila preveč dobra ideja, da bi bilo mogoče pametno poiskati službo. In sem jo dejansko že poiskala in sem bila že zmenjena, da grem v službo. In takrat sem začela brati knjigo Moč pozitivnega mišljenja. In tukaj noter piše, če je Bog za mene, kdo je proti meni? Vrzi najprej svoje srce čez drog, se pravi, da je strast v to, kar delaš, in telo mu bo sledilo tvojemu srcu. Zdaj se mi je odprl tukaj, ne verjamemo poraz. Neugodno je le v vaši glavi, mislim zmago, dobim zmago. Zapomnite si to. Kjerkoli bom odprla, imam nekaj počrtan. Verjemite v to, kar berete, ker je resnično. Na to začnite upoštevati navodila, ki vam jih ta knjiga posreduje, in tudi vi boste doživeli duhovno izkušnjo, ki prinaša globoko srečo. Tukaj, lejte, vse je pobarvan. Vse je pobarvan. Človek, ki se za nekaj ogreje, ni utrujen. Če se ne zanimate za resnično dobre ideale, ni nič čudnega, da ste utrujeni. Razkrajate se, razpadate. Če pa se boste izgubljali v stvari, ki je resnično za vas same, boste imeli več energije. V glavnem, kjerkoli je poln po črtanih, vse premorem v njem, ki mi daje moč. Glih to, če je Bog za mene, kdo je zoper mene? In zaupam v Božje vodstvo. In jaz sem začela prakticirati te misli. In ne boste verjeli, čez 1 leto sem zaslužila v svojem poslu toliko, da v tistem času, to je bilo skoraj 30 let nazaj, so bile to take cifre, da si ne moreš verjeti, ne znam niti pretvoriti evre, ampak to je bilo takrat 1 500 000 nečesa. To je bilo 15-ternik mesečne plače. In seveda pol naslednji padec je bil čez par let, ko sem se začela ukvarjati s problemi, pa česa ni, pa še tega ni, pa drugega ni, in sem pristala na betonu. Zdaj pa zakaj sem pristala na betonu? Ker sem enačila svojo identiteto z uspehom, se pravi, jaz sem rabila lekcijo znižati ego. Se pravi, pod prvo smo vsi ljudje, pod drugo smo tukaj ljudje, da en drugemu pomagamo. In to je bila zame zanimiva lekcija, no potem je bilo obdobje mojih otrok,
kjer sem to zaslužila, da sem lahko doma z minimalno dela, sem zaslužila eno plačo in sem bila kar nekaj let, več kot 6 let doma z otroki, sprehajale smo se, kuhale smo se, igrale smo se. Meni je bilo to obdobje zelo, zelo lepo. No in potem se je začelo obdobje interneta, ker enostavno je bilo treba na en način narediti posel, da bom lahko delala od doma in da bom skrbela za otroke. In, glejte, v eni od teh knjig, in zdaj vam bom pokazala naslednja, recimo, kjer sem prebrala tole z idejo do bogastva. To je edina knjiga, ki opisuje, da dejansko lahko spolno energijo usmerjaš v kreacijo, da dejansko razmišlja, da ko doživiš orgazem, da ga usmeriš v to, kar ti želiš. To ni nekaj, kar sem se jaz mislila, to tukaj noter piše. To je edina knjiga, kjer piše, da spolno energijo usmerjaš v dosego ciljev. Poskuste. Dejansko to spolno energijo, če lahko spolna energija 2 naredi otroka, ja pa da ne bi mogla spolna energija ali enega orgazma ali pa 2, če mislite isto zadevo, povzročiti, da se zgodi to v vašem življenju, kar vi želite. No, naslednja knjiga, ki je meni naredila ogromen pečat, je pa tale Izkoristite moč svoje podzavesti ter ustvarite bogastvo in uspeh. Odlične misli, kar se tiče uspeha. No in potem sem jaz začela izpisovati ven in sem si posnela na diktafonu vse pozitivne trditve, kaj jaz želim. In isti avtor, dr. Joseph Murphy, je napisal tudi knjigo Moč vaše podzavesti. No in dejstvo je, da v naši podzavesti, tukaj noter globoko nas je pogreznjen lahko tudi program glede pomankanja. No, program glede pomankanja ga lahko enostavno počistite, samo da vzamem CD, aktivacija svete kode v srcu posameznika, čiščenje podzavestnih programov. Se pravi, če vas je strah uspeha, če vas je strah neuspeha, če vas je strah, da boste propadali, če vas je strah živeti od svojega dela, počistite te strahove. Naslednja zadeva pa afirmacije. Pozitivne afirmacije, ki temeljijo na strahu, oziroma če jaz se postavim pred ogledalo, tako kot piše recimo v knjigi Skrivnost. Se postaviš pred ogledalo, pa si predstavljaš, da si bogat, pa si da daneš kravato gor in si predstavljaš, da se peleš potem v limuzini in to kar prihaja k tebi. Ja, malo morgen. Nič ne prihaja k tebi zaradi tega, ker imamo v naši podzavesti še vedno program, da moramo biti mečkani, pa pridni, pa da kdor ima denar je baraba in nekoga okrog prinesel, in dokler tega v podzavesti ne počistiš, nič ne pomaga se postavljati pred ogledalo pa se delati, da kako si bogat. Ena dobra knjiga, ki vam jo priporočam, je Skrivnosti milijonarjevega uma in dober stavek je noter. Občudujem uspešne ljudi in tudi sama postajam vsak dan bolj uspešna. In naslednji nasvet v tej knjigi je, druži se z uspešnimi ljudmi, ker če se družiš z ljudmi, ki so brez denarja, kaj te lahko naučijo? Ja, da boš glih tako brez denarja kot oni. Zato druži se z ljudmi, ki jih občuduješ, ki so boljši od tebe, ki imajo, jaz recimo, ko vidim ali nekoga, ki je uspešen, ali par, ki se imata res rada, rečem tako, a slište, to mi pošljete, to jaz želim. Pač dajem direktne ukaze, kaj jaz želim, ne govorim, lej ga, kakšen je da, ampak to jaz želim. In naslednja stvar, pa nekaj takih trditev, ki je za vas dobrih. Poglejte, dovoljujem, da denar prihaja v moje življenje na ustaljene in na čudežne načine. Naslednja taka afirmacija. Denar priteka k meni z veseljem in v neskončnem toku. Potem naslednja. Dovoljujem, da denar priteka k meni v slapovih obilja. Seveda, tudi sem napisala kar nekaj, karte Prehod v novo dobo, nekaj jih je tudi o obilju in vam jih bom zdaj prebrala. Naravnana sem na vibracijo izobilja. Izobilje lahko čutim povsod. Naslednjo. Bogastvo priteka k meni v slapovih obilja. Če si predstavljaš, da to kar preteka, če si predstavljaš, da imaš polno denarnico in še eno stvar,
Počiste denarnico. Če imate v denarnici nasrane vse račune, vse živo noter, kako naj pride izobilje v vaše življenje, če imate pa tam, kjer je inkubator vašega obilja, sam sranje. Počiste. Naslednja stvar, gledajte, vam preberem še nekaj. Dovoljujem, da končni rezultat preseže vsa moja pričakovanja. Zaupam, da sem na pravi poti. V stanju ljubezni, veselja in hvaležnosti z lahkoto uresničujem svoje želje. Modrost, moje srce je čisto, zato lahko sprejemam večno modrost. Moje ideje pomagajo ljudem na mnogih področjih. Potem v sebi ustvarjam nove vibracije, vsa svetlobna bitja mi pomagajo naprej. Moje delo blagoslavlja, pozdravi, navdihne, razvedri ter oplemeniti duha in srca ljudi. In naslednja, čeprav ta trenutek še ne vidim, se zavedam, da na obzorju me že čaka nov dan, se že dela, prihaja to v moje življenje. Odločam se zase, podpirajo me vse svetle sile. Hvaležna sem za življenje in za vse, kar mi prinaša. In naslednje nove ideje prihajajo kot sporočila prebliski in slike pred menoj je novo obdobje. Zaupam. Sem bitje svetlobe, sem bitje, ki deluje v dobrobit vseh. In zato sem bogato plačana. Naravnajte sebe na vibracijo obilja. Lejte, zapište si, kaj želite, naredite kreacijo, kaj želite in verjemite, ko vi date točno namero, da vam pripada vse to, kar je dobrega, vesolje vam pošlje. Ampak dokler pa verjamete, da ste manj, da vam ne pripada, toliko časa vam ne more poslati nič drugega kot to, v kar verjamete. Tako da začnite kreirati vso to svoje obilje, izobilje, in boste videli, dajte fokus samo na to, kar želite in na nobeno drugo stvar. Dejstvo je, da slabih stvari je ogromno, vi lahko date fokus na vse tisto, kar vam pripada. Uživajte v življenju, opazujte čudeže, ki so okrog nas, zato ker obilje je povsod okrog nas.